In zdaj, nenadoma, so porno DVD-ji prekriti s tako škatlico, samo z usnicami, kar pomeni, da so jih cenzurirali in da ti dejansko več ne vidiš, kateri porno film bi želel izbrati, in tudi pornografije napisa več ni. Tako da, dame in gospodje, prvič v zgodovini Slovenije se je zgodilo to, da so v trgovinah cenzurirali platnice porno DVD-jev. Vse, kar se more zgoditi s temi tanjicami. Čaki, ne pazi, pazi, pazi. Ne, Laura, ne, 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 strgala boš. Ne, Laura, ne, ne. Vsed se dol. Vsed se fucking dol, pa bod pridna. Jan, kdaj si je zadnje sekso? Kak mesec nazaj. Jan, lepo te je bilo, lepo te je bilo spoznati. Je pa zdaj le mam celibatno stanje. Pič, o mat, pa se to ne moreš veri, kako. Vem, da greš zram, greva druga. Stano cvetlobe objektiv, kjer vsa sem jo si. Odprl sem omaro, ven ozel kitaro in fotru rekel, jaz grem naprej. Videl sem pičke, nosil zlate rokavičke.